Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novi sezoni Studia F. Začenjamo jo z doktorjem Alešem Pustovrhom, govorila pa bomo o tem, kako izboljšati start-up okolje v Sloveniji. Dober dan. Lep pozdrav. Slovenija se lahko pohvali zelo visoko stopnjo zgodnje podjetniške aktivnosti, zatakne pa se pri prehodu v stabilna podjetja. Kateri so po vašem mnenju glavni razlogi za to? Slovenski ekosistem teh zagonskih start-up podjetij je relativno precej razvit. Vidimo, da se konstantno iz leta v leto pojavljajo nove zanimive podjetniške ideje. Seveda ne, pa so to ideje, ali pa že skoraj bi rekel definicija start-upa, to so podjetja, ki imajo potencial za izjemno hitro rast. Ta izjemno hitra rast se pa mogoče zgodi manj pogosto, kot bi si želeli, ali pa manj pogosto kot v kakšnih bolj razvitih podjetniških okoljih. Zdaj, kaj manjka za to, da bi več podjetij prišlo od zanimive ideje do milijardo velikega podjetja? Sigurno manjka več stvari, sigurno manjka kapitala. Slovenija je pod povprečjem Evropske unije, recimo daleč za Hrvaško, po investicijah tveganega kapitala. Manjka verjetno tudi nekaj znanja. Veliko podjetnikov v bistvu se s tem sooča prvič, da sploh morda niti ne poznajo tega potenciala, da lahko danes narediš ogromno, izjemno uspešno podjetje v zelo, zelo kratkem času, 3-5 let. Marsikdo torej ne ve, da je to možno narediti, predvsem pa ne ve, kako to narediti. Tako da jaz bi poudaril pomanjkanje kapitala, pa pomanjkanje tega znanja. Bi pa vseeno rad izpostavil tudi seveda izjeme. V Sloveniji so podjetniki, ki so ustvarjali izjemno uspešna, hitro rastoča podjetja v parih letih. So podjetniki, ki so ogromne količine denarja zbrali. Ravno pred kratkim je en slovenski podjetnik 18 milijonov dolarjev investicije dobil v Silicijevi dolini. In seveda so podjetniki, ki to znanje z veseljem prenašajo na druge. Če se osredotočiva na pomanjkanje tveganega kapitala, ta problematika ni nova, že dolgo poslušamo o njej, a vendarle obstaja neka rešitev za to? Ja, več kapitala. Seveda, ja, tukaj je pomanjkanje tveganega kapitala je v bistvu vseevropski problem. Evropa zaostaja za Ameriko, še posebej na področju kapitala za ta podjetja, ko že postanejo večja. Lahko zelo enostavno pogledamo, katera najbolj uspešna podjetja so zrasla v parih letih, praktično vsa prihajajo iz Amerike. Jih lahko naštejemo od Google, Amazonov, Facebookov do zdaj raznih AI podjetij. Katero najbolj uspešno evropsko podjetje? Verjetno Spotify, ki je palček v primerjavi z Googlom ali pa z podobnimi podjetji. Torej, to ni zgolj slovenski problem, problem je na nivoju Evrope. Seveda pa Slovenija zaostaja tudi za povprečjem Evropske unije in tukaj se mi zdi, da je Hrvaška lep zgled nam lahko, kjer so v dobi 5 let, od prvega leta covida do danes, prišli iz predzadnjega mesta po investicijah tveganega kapitala na prebivalca na drugo mesto v Evropi po investicijah tveganega kapitala. Torej, z pametno javno intervencijo, ki je uspela privabiti tudi veliko zasebnega kapitala in pa angažirati zasebni kapital, ki je že bil na trgu, je Hrvaška naredila preboj v 5 letih na tem področju in mislim, da bi se Slovenija lahko zgledovala po njih. Tudi sami delujete kot poslovni angel. Če izhajate iz lastnih izkušenj, kakšna naj bo ta pametna intervencija, o kateri ste govorili? Zdaj, tudi kot sem partner pri skladu tveganega kapitala, ne zgolj poslovni angel. Torej, mislim, da je tukaj precejšnje nerazumevanje v Sloveniji, kaj tvegan kapital je. Morda zato, ker ima to grdo besedo kapital. Prvič, to ne more biti zgolj javni denar. V Sloveniji imamo javno podporo za start-up podjetja, ki precej uspešno poteka preko Slovenskega podjetniškega sklada že 20 let. Ampak ni pripeljala do tega, da bi samo s to podporo nastala ogromna, izjemno uspešna podjetja. Torej, na tej fazi je na začetni, zelo zgodnji fazi razvoja je javna podpora nujna, ni pa dovolj. Kar meni, v kasnejših fazah je potrebno angažirati tudi zasebni kapital in kako zdaj ta zasebni kapital angažirati, kako ga privabiti v Slovenijo, če ga tukaj ne bi bilo dovolj. Na tem področju so sigurno še rezerve. Vidimo v zadnjem času, da se nekaj morda začenja premikati v to smer, ampak zelo iskreno povedano, mi ne rabimo odkrivati neke tople vode. Za investicije poslovnih angelov so zelo lepi zgledi, recimo v Veliki Britaniji, kjer so določene davčne olajšave namenjene za investicije poslovnih angelov, pa v redu, če rečemo, da Velika Britanija ni več Evropa, pa na Irskem, kjer pa imajo tudi evro, pa zelo podobno okolje kot mi. Podobna stvar, podobno deluje, pripelje do rezultatov. Hrvaška je lahko zgled, kako angažiramo trg tveganega kapitala.
Hrvaška je imela mogoče mehen prednosti pred Slovenijo v tem, da je imela neko zalogo kapitala na področju pokojninskih skladov, ki nam manjka. Torej, drugi pokojninski steber ima po mojem mnenju direkten vpliv na pomanjkanje tveganega kapitala in finančne podpore za hitro rastoča podjetja v Sloveniji. Torej, to so po mojem neke teme, neke aktivnosti, ki bi jih pri nas lahko implementirali. Je pa tudi res, da o tem že govorimo dlje časa. Ta startup skupnost v Sloveniji, v bistvu, odkar sem jaz s tem ukvarjam, konstantno iste predloge daje napram državi. Vsaj 3 strategije smo že pripravili, katere se potem niso zares realizirale. Torej, ni treba izumljati tople vode, poglejmo, kaj deluje po drugih državah Evropske unije, vzajemo te primere dobre prakse in jih implementirajmo, ampak dejmo jih implementirati, ne pa v predal. Kako velika izguba je, če tako rečemo, vsak mesec, ko država odlaša z neko tako ukrepitvijo podpornega okolja? Tujina namreč zelo hitro napreduje na tem področju. Mislim, glavni rizik tukaj zares je v tem, da so ta podjetja izjemno mobilna. Neki podatki kažejo, da je 25% startup podjetij že v prvem letu svojega obstoja zamenja državo, kjer delujejo. Tudi prej sem omenil eno uspešno slovensko zgodbo, ki pa je dobila financiranje v Ameriki, v Silicijevi dolini. Ne samo, da ga nismo uspeli zadržati v Sloveniji, še v Evropi ga nismo uspeli zadržati. Tako da mi dosti krat omenimo brain drain, kot kako nam pametni ljudje iz Slovenije uhajajo v tujino, ampak mi imamo tudi startup drain. Startupi, ki imajo potencial za hitro rast, verjetno v neki točki svojega obdobja se bodo vsaj en del svojih operacij, pogosto pa ključne operacije, preselili v tujino. Koliko zanimanja za zagon lastnih startupov pa je med študenti ekonomske fakultete? Odlično vprašanje. Premalo je vedno odgovor, ampak ne nič. Mislim, da smo eno študijo delali, eno anketo delali med študenti podjetništva, kjer se je izkazalo, da mislim, da 20% študentov že ima neko družinsko podjetje, pa drugi 20% je pripravljenih ali pa ima morda cilj, da bi neko svoje podjetje ustanovili v bližnji prihodnosti. To pomeni 40% študentov podjetništva dejansko razmišlja o podjetništvu. Na drugih fakultetah, pa tudi drugih smereh je tega manj, ampak seveda bi rad poudaril, da to je do neke mere normalno. Saj niso vsi ljudje niti zmotivirani, niti primerni, da bi bili uspešni podjetniki. Tako da bolj pomembno je, da tistih par, ki jih imamo, da jih na nek način znamo in da smo jih sposobni pripeljati v neko fazo pospešene rasti, kjer veliko zaposlujejo, kjer ustvarjajo veliko vrednosti, kjer veliko davkov plačajo. Najlepša hvala za pogovor. Hvala tudi vam, spoštovani gledalci. Spremljajte nas še naprej.